Gluhoslepota je ena najtežjih invalidnosti, saj ima gluhoslepa oseba zaradi okvare sluha in vida zelo ovirano sporazumevanje, dostop do informacij in mobilnost nasploh. 83-letna Marta Baklan iz Ptuja je gluha od rojstva. Vid je izgubila pred skoraj 20 leti. Živi čisto sama. Redno jo obiskujeta sinova in dva gluha prijatelja. Marta nas kljub visoki starosti preseneča, ker ima zelo dober spomin in ker toliko stvari lahko naredi sama. Njen vsakdanjik je videti takole. Marta Baklan izžareva prav posebno pozitivno energijo in kljub gluhoslepoti vse zmore sama. Dela na vrtu, pospravlja stanovanje in plete volnene izdelke ali košare. Res je vredna občudovanja. Želimo ji še veliko pozitivne naravnanosti in da bi se ji v kratkem uresničila želja, da končno obišče društvo.